Povprečen moderni, tako rekoč razčarani nazor, narekuje, da živimo v svetu, v katerem ni prostora za božje ali peklenske sile in z njihove strani sprožene dogodke. Svet je sestavljen iz anonimnih verik vzrokov in učinkov, ki se odvijajo brez višjega načrta ali namena. Razlage narave ali družbe, ki temu nazoru ne ustrezajo, so lahko dokaj intuitivno poslane v čas daljne preteklosti kot špekulativne, amaterske, ezoterične in mistične. Dojete so lahko kot nekaj, kar pravzaprav ni del modernega sveta in življenja, kot preostanek človekovih predmodernih nazorov, ki jih moderna družba, denimo med neizobraženimi, za zdaj še ni uspela odpraviti. Iz tega vidika se tudi teorije zarot na prvi pogled lahko kažejo prav kot predmoderen način osmišljanja sveta. Tako kot naj bi si predmoderni človek svet razlagal z nevidnimi silami in božjimi načrti, tako naj bi teoretik zarot za vsak dogodek v družbi iskal vplivne osebe in njihove tajne načrte. A če tudi se zgodba o predmodernem značaju teorij zarot zdi smiselna, pogled v njihovo zgodovino priča drugačno zgodbo. Pojav, ki bi ga danes označili s pojmom teorije zarote, je namreč dejansko vzniknil šele v zadnjem desetletju 18. stoletja. Tisti čas je namreč konzervativna interpretacija francoske revolucije porodila paranoidno teorijo, v jedru katere stojijo filozofi, prostozidarji in iluminati. Na predvečer francoske revolucije je bilo razumevanje političnih in družbenih dogodkov kot posledic raznovrstnih zarot splošno uveljavljeno tako med evropskim prebivalstvom, kot tudi med najpomembnejšimi političnimi akterji. Glede na značaj evropske politike pred revolucijo nas to pravzaprav ne sme presenetiti. Kot poudarja zgodovinar Peter Campbell, je videnje politike skozi prizmo zarote v ancien režimu odražalo svojevrstno resnico te družbe. Ancien režim je bil skriven, frakcijski, zaznamovan s spletkami za položaje in bogatstvom. Zasnovan je bil tako, da se je na suverena vplivalo za zaprtimi vrati. Zunanja politika je bila omejena na dinastične premisleke in ne na nacionalni interes. Novoveški človek je bil domala obseden z zarotami, ki so segale vse od teorij o protestantskih, janzenističnih in jezuitskih načrtih za prevzem cerkve in oblasti, pa do teorij o načrtnem izstradanju ljudstva strani trgovcev, ki naj bi na ta način želeli višati cene svojega blaga na trgu. Četudi so stališča sodobnega zgodovinopisja omenjene razlage delno ali povsem napačne, so v času nastanka tvorile splošno uveljavljene razlage posameznih dogodkov, ki so se nanašale na aktualno družbeno dogajanje in so bile z njim hkrati tesno povezane. Kljub uveljavljenemu diskurzu o zarotah se zdi, da je dogodek, kot je bila francoska revolucija, ki je tradicionalne institucije cerkve in kraljeve oblasti skušala popolnoma sneti stečajev, potreboval svež, celovitejši ali celo vseobsegajoč pristop. Ni naključje, da je bila francoska revolucija največji šok ravno za konzervativne politične sile, za katere so egalitarne razsvetljenske ideje, nasprotovanje cerkvenim dogmam in poskus uveljavitve novega, na ljudstvu in javnemu interesu utemeljenega tipa politike, predstavljale peklensko zlo in dokaz človekove temeljne zavrženosti.
Dogodki po letu 1789, ki so prinesli odpravo feudalnega sistema in privilegijev plemstva, usmrtitev kralja Ludvika XVI. Pa jakobinski prevzem oblasti in teror, so še posebej za zagovornike aristokracije in predstavnike cerkva po Evropi predstavljale skorajda nedojemljivo grozo. Grozo, za katero je bilo potrebno poiskati in razkrinkati povsem nove, netradicionalne krivce. Krivec za francosko revolucijo je v očeh anglikanskih in katoliških opatov ter drugih konzervativcev sicer deloval na prikrit način, a njegova identiteta, značaj in načrti so bili samoumevni. Kot smo že nakazali, naj bi šlo za zlobna združenja razsvetljenskih filozofov, prostozidarjev in iluminatov, poenotenih v peklenski zaroti proti božjemu redu. V resnici so bile omenjene skupnosti precej raznolike, s pogosto nasprotujočimi si prepričanji in svetovnimi nazori. Prostozidarske lože so bile recimo tekom 18. stoletja ideološko dokaj heterogene organizacije, od katerih so le nekatere bile egalitaristično razsvetljenske, kar pa tudi ni nujno pomenilo sovražne nastrojenosti proti božjim ali posvetnim temeljem ancien režima. A ne glede na ta dejstva, so že v prvi polovici 18. stoletja religiozni pisci, kot je bil španski frančiškanski duhovnik José Torubija, oznanjali, da je namen prostozidarjev enoten – popolno uničenje religije, še posebej krščanske. Slednje prepričanje je leta 1738 z bulo potrdil tudi papež Klement XII., v kateri je vstop med prostozidarje označil za herezijo. Že obstoječi sum o zloveščih prostozidarskih načrtih je s francosko revolucijo dobil nove razsežnosti. Pri tem je vredno posebej izpostaviti dve neodvisno nastali, a nenavadno podobni publikaciji iz leta 1797, ki sta reprezentativni za novo, bolj ekstravagantno in globalno vizijo zarotniškega delovanja. Gre za deli naslovljeni Spomini o zgodovini jakobinstva jezuita Augustina Baruela in Dokazi zarote proti vsem religijam in vladam Evrope škotskega profesorja filozofije narave Johna Robinsona. Obe besedili sta revolucijo prikazali ne kot izraz pristnega nezadovoljstva in politične volje francoskega ljudstva, temveč kot projekt posameznih elitnih skupin, ki so spretno manipulirale mišljenje in dejanja neumnih množic, ter jih tako izkoristile za uresničevanje lastnih načrtov. Te preračunljive kozmopolitske skupine oziroma le kopica njihovih posebej vplivnih pripadnikov, ne pa množice ali ljudstvo, so po Baruelu in Robinsonu imele moč izkoreninjanja vseh tradicionalnih načel in običajev, izničenja uveljavljenih avtoritet in ustanovitve povsem novega družbenega reda, sprva v Franciji, nato še po vsem svetu. Po Baruelovem imaginariju naj bi prostozidarji, razsvetljenski filozofi in leta 1776 ustvarjena organizacija bavarskih iluminatov vsak zase izpolnjevali določeno vlogo znotraj večje zarote proti cerkvi, monarhiji in civilni družbi. Prostozidarske lože naj bi zgradile organizacijsko mrežo, prek katere so lahko voditelji revolucije komunicirali in privabljali zaslepljene množice. Bavarski iluminati pod vodstvom Adama Weishaupta naj bi radikalizirali prostozidarske lože in jih organizirali v hierarhično, tako rekoč piramidno organizacijo, katere prave namene in načrte je poznala le peščica posvečenih iluminatov na vrhu. Nazadnje pa so v zaroti sodelovali tudi filozofi, ki so ustvarili zarotniško ideologijo in skrbno načrtovali intelektualno okolje, v katerem je lahko nastopila revolucija. Za Baruela je francoska revolucija predstavljala kulminacijo zarotniških idej, načrtov in organizacij 18. stoletja. Jakobinci so se s pomočjo metod prostozidarjev in iluminatov ravnali po načelih Voltaira in Rousseauja.
Na podoben način je dogajanje v Franciji razumel Robinson, ki je celo trdil, da prostozidarske lože in njihove načrte za globalno nadvlado pozna iz prve roke. V dokazih zarote proti vsem religijam in vladam Evrope je zapisal, da so inteligentni v odprtem sistemu jakobincev videli skriti sistem iluminatov. Vedeli smo, da ta sistem v svojih namerah vključuje ves svet in da je bila Francija le prvi izbruh. Propaganda trenutno deluje v vseh kotičkih, njeni odposlanci tekajo na vse štiri konce sveta, ter jih lahko najdemo v velikem številu v vsakem mestu, ki je sedež vlade. Baruelovo in Robinsonovo delo sta hitro zaokrožili med intelektualno javnostjo. Medtem, ko sta v liberalnih in radikalnih vestnikih naletela na zavračanje in posmeh, sta knjigi v konzervativnih revijah, kot sta bili angleški Anti-Jacobin Review ali British Critic, doživeli delno odobravanje ali pa kar polno podporo. Baruelovo delo je navdušilo tudi angleškega filozofa in klasika modernega konzervativizma Edmunda Burkea, ki je leta 1797 v pismu Baruelu priznal, da je osebno poznal kar pet vrhovnih zarotnikov in da zato lahko kot zanesljiva priča empirično potrdi njegove trditve. Že leta 1773 je zapisal Burke, so se ukvarjali z načrtom, ki ste ga tako dobro opisali, ter na način in po načelu, ki ste ga tako resnično predstavili. Če še naprej ostanemo v Angliji, je vredno omeniti, da sta ključno vlogo pri razširjeni pozitivni recepciji med konzervativci odigrali predvsem dve družbeni okoliščini. Začetki emancipacije žensk in irski upor leta 1798. Angleški konzervativci so od Baruela in Robinsona izvedeli, da naj bi bil del velikega načrta iluminatov med ženske vcepiti ateizem in slabe navade ter spodbuditi razuzdanost. Skratka vse, kar naj bi ženske odvračalo od njihovih tradicionalnih družbenih vlog. Teorije o sprevrženih ženskah v novem družbenem redu, ki naj bi ga načrtovali iluminati, so odmevale celo v angleškem parlamentu. Whigovski poslanec William Windham, ki mu je Robinson posvetil svojo konspiracionistično mojstrovino, je pred parlamentom govoril takole. Francoski iluminati so določili, da bo njihov cilj dosežen z uničenjem morale in da bo njihov načrt zapeljevanja naslovljen predvsem najlepšemu delu stvarstva, ki je pogosto postal orodje njihovih najnevarnejših načrtov. Baruelu, Robinsonu in njunim angleškim pristašem je tako uspelo za tipično patriarhalnim razumevanjem emancipacije žensk odkriti nekaj globljega in še bolj grozljivega od subverzivnosti, peklenske načrte skrivnih združb. Še izrazitejši dokaz za obstoj zarote iluminatov je v očeh angleških konzervativcev predstavljal irski upor leta 1798. Irci naj bi bili, tako kot iluminati, zavezani popolnemu uničenju obstoječega družbenega reda. Večina konzervativnega tiska je govorila o usporednicah med ambicijami Ircev in iluminatov. Časnik Bell Weekly Messenger pa je celo oznanjal, da je vseh 116 skupin združenih Ircev v neposrednem stiku z iluminati. Kakorkoli že, zavračanje svetih načel monarhije in boj proti uveljavljeni državni cerkvi naj bi predstavljal enak vzorec kot pri francoski revoluciji. Vzorec, ki kaže onstran vidnega dogajanja k nevidnim akterjem, odgovornih za mnoštvo dogodkov na različnih koncih Evrope, če ne kar sveta. Kljub prvotni udarnosti sta imeni Robinsona in Baruela v novem ozračju po letu 1803, ko je boj proti herezijam jakobinstva nadomestila vojna z Napoleonom, postali manj priljubljeni. Vseeno pa je njuna ideja o skupinah vplivnih oseb, ki snujejo globalno zaroto,
živela še naprej ter prispevala k oblikovanju intelektualnega miljeja teoretikov zarot. To dejstvo dobro ponazarja že besedilo, ki naj bi ga leta 1806 Baruelu poslal neki Jean-Baptiste Simonini. Gre za pismo, v katerem Simonini dokazuje, da je Baruel iz svoje teorije izpustil ključno družbeno skupino, ki v resnici stoji za prostozidarji in iluminati, torej jude. Čeprav je bilo pismo uradno objavljeno šele leta 1878, je s pomočjo jezuita Fidela de Grivela, ki je med drugim osebno poznal vplivnega konzervativnega misleca Josefa de Maistra, vsebina tega pisma hitro zaokrožila med delom evropskih konzervativnih intelektualcev. Teorijo o zaroti, ki prežema vse dele civiliziranega, če ne kar celega sveta, je tako na vse zadnje mogoče interpretirati kot konzervativen odziv na radikalne družbene spremembe, ki so se odvijale tekom 18. in 19. stoletja. Bolj kot je svet drsel ven iz utečenih tirnic, večja je bila potreba po odkritju enega samega akterja, ki stoji za vso dejansko in domnevno strašanskostjo modernosti. Groza ob podiranju starega in grajenju novega je tako v delih Baruela in Robinsona rodila nov, vseobsegajoč tip razlage sveta, v katerem so vedno bolj globalni, kompleksni ter pogosto ambivalentni moderni procesi in institucije, razumljeni kot posledica volje zlih posameznikov ali skupin ljudi.